Pozdravljeni, moje ime je Gregor in v tem videu bi želel spregovoriti o čustvenih vampirjih. To so ljudje, ki vas čustveno izčrpavajo in vam po nepotrebnem jemljejo energijo. In vzbujajo nek slab občutek in pa tudi počutje, kot da ne delate nič prav in se res počutite kot en kup nesreče. Takih ljudi se v bistvu ne potrebuje v življenju, ampak vseeno so nekako prisotni v vsakdanjem življenju vsakega posameznika in se mogoče niti ne zavedamo, niti oni se ne zavedajo, kajti v bistvu to ni način obnašanja, ki je v bistvu načrten, ampak je zelo nezavedajoč in se ljudje tega ne zavedajo in pač so taki, kot so, ljudje smo si pa različni. Zdaj, koliko sem raziskoval in ne, nisem nek psiholog, ampak mi je tema zelo zanimiva, saj se rad poglabljam in raziskujem tematike o ljudeh samih, saj tudi sam delam z ljudmi in mi je ta psihologija ljudi zelo zanimiva in nekje našel sem 5 tipov čustvenih vampirjev, ki jih imamo, in to so narcisist, ta oseba v bistvu torej postavlja samega sebe na prvo mesto, gre čez trupla, če je potrebno, in misli, da ima neko visoko prioriteto in spoštovanje v družbi in tudi, kot da se ves svet vrti samo okoli te osebe in je njeno mnenje tisto edino zlato, ki ga treba upoštevati in slediti in vse take stvari. In se dejansko v taki osebi je zelo težko sprostiti in tudi težko je priti do nekega zaključka. Je kot nek konstanten boj, tako da v bistvu tukaj je težko zmagati, ampak nekako je treba biti zvit in se znajti v takih situacijah, sploh če vam je ta oseba nadrejena ali pa neka oseba v ožjem družinskem krogu, s katero bi vseeno radi imeli nek odnos. Čeprav je zelo težko in naporno, je potrebno se včasih mogoče umakniti in igrati neko njihovo igro. Samo zato, da imate res mir in se ne spuščate v neke prepire s tako osebo. Kajti, če pride do prepira, vas ta oseba zna izčrpati, tako da boste se pobirali še 3 dni potem. Naslednji tip je pa v bistvu ravno neko nasprotje, je neka žrtev. Torej, ta oseba je vedno najbolj uboga, najbolj uboga oseba in kateri se godi najhujša krivica in se dogajajo najslabše stvari na tem svetu. In ta oseba konstantno jamra, kako so neke stvari nefer, kako se samo njemu to dogaja in nikomur drugemu in kako nihče tega ne razume, kako nima nobene podpore, da je tako težko razumeti te situacije. In taka oseba pa bolj konstantno se samo pritožuje in išče priložnosti, da jamra v eno in vas vleče dol in to je pa res tako naporno poslušati. Takšne osebe potem v bistvu vsako situacijo, ne vem, tudi če se nekje rahlo udarijo, bo najbolj bolelo in bo to ne vem kaki vik in krik in pač najhujša krivica, ki se lahko zgodi. Bog ne daj, da pride do česa malo hujšega, takrat pa tak ali tak fertik. Torej, takšne osebe so res take nadležne, neprijetne in res jih je težko poslušati. Naslednji tip je taki control freak, bi lahko rekli. Torej, oseba, ki rada kontrolira in ima vse pod komando, torej vse pod kontrolo in vse mora teči po njihovih navodilih. Je skoraj podobno narcisistu, saj so neke te nianse zelo podobne. In pa res ta oseba mora imeti vse povsod nos poleg in vse mora vedeti, kako gre od začetka do zaključka in mora imeti neko kontrolo, mora imeti zadnjo besedo in če kaj ne gre prav, bo ta oseba isto eksplodirala in v bistvu te zelo zna dol potolči, ker se ti zdi, kot da ničesar ne delaš prav, ker kakorkoli se hočeš počutiti, te bo ta oseba vedno nekako popravila. Ne, jaz mislim, da je tako, ampak na neki točki bi pa tudi vi želeli zmagati in si misliti, ne, jaz pa mislim, da je tak in tak je prav in tudi moj način treba upoštevati, čeprav je zelo težko s tako osebo, ker vas bo ta oseba vedno tudi okoli prsta vrtela in vas kontrolirala in vam bo narekovala, kako se morate počutiti, kaj morate delati. Čeprav boste vedeli, da mogoče ni prav, da ne delate prav,
a se boste vseeno zaradi ljubega miru mogoče podredili, ampak na neki točki pa je vseeno fajn zmagati proti taki osebi in dokazati, da ne, da taka oseba nima kontrole nad vami in da tudi vi imate svoje stališče, ki ga mogoče drugi bolj spoštujejo, oziroma neka navodila, ki jih drugi bolj resno jemljajo in so tudi pot do hitrejše rešitve. Ta oseba pa vztraja pri nečem svojem in se potem hoče tudi kregati z vsemi in dokazovati svoj prav, kajti tudi tukaj je samo njena beseda in ta beseda je zadnja in ta je edina tudi pravilna in tako treba delati, ker če ne je cel cirkus. To je malo too much. To včasih mogoče vidite kje v kakšnih delovnih krogih ali pa pač pri ožjih družinskih članih, kjer v bistvu ena oseba kontrolira celo družino in ji narekuje, kako se mora vesti. Kar je dobro včasih, mislim, bontona se moramo vsi naučiti, ne, ampak na splošno s kom se lahko pogovarja in s kom se ne sme in kakšno mišljenje mora imeti in v bistvu kako se more predstavljati svetu in to potem v bistvu zelo razžira človeka navznoter. Mogoče ne od štarta, ker si pač navajen na nek način, ampak čez leta se definitivno pozna. In pozna se na psihi, pozna se tudi na samopodobi in pa tudi samozavesti. Naslednji tip je nekdo, ki konstantno govori o samem sebi. Torej, v bistvu ne utihne in na neki točki bi se želeli, kaj si lahko samo tiho, da jaz povem še nekaj. Mislim, začela so ta pogovor, zato da v bistvu ti lahko poveš zgodbo do konca, oziroma svoje izkušnje, svoje počutje lahko izraziš v 1000 in eni besedi, mene pa pač samo vprašaš toliko, da lahko sprožiš pogovor in ne utihneš in sploh ne prisluhneš mojemu počutju, mojemu mišljenju in tega, to je res tak, ne vem, ti ljudje ponavadi tudi ponavljajo zgodbe, ampak te vpraša eno specifično stvar, recimo tudi tak vsakdanjo, kako si? In rečeš, pa dobro, nekaj sem, ne vem, pojedel, pa mi ni v redu, recimo taka čist basic, osnovna zadeva in pol oni začnejo celo zgodbo, kako so oni, ne vem, kaj se je že v preteklosti, na kaj so alergični, česa ne marajo, bla bla bla, kar nekaj in potem v eno govorijo in ne utihnejo in potem si tak, kaj pa se sploh dobivamo in zakaj sploh vprašaš, če potem samo ti govoriš in ti niti ni mar o mojem mišljenju in počutju. Mislim, zelo naporno. In ta zadnji tip je, bi lahko rekel, drama queen, torej nekdo, ki iz muhe dela slona. To priznam, da sem tudi jaz sem tak, pa verjetno marsikdo izmed vas, da včasih iz nekih stvari ali pa mogoče iz nagajivosti malo drame povzročimo, ampak nič večjega, da bi zdaj ne vem kakšne štorije delali iz tega, ampak toliko, da mogoče opozorimo, da smo mi tudi tam in da imamo neko mišljenje. Ampak zdaj te specifične osebe pa v bistvu res iz malih stvari naredijo tako zgodbo in ko da je to zdaj ne vem kaj. Recimo se jim bo polilo par kapljic kave in bodo potem ne vem kaj vse iskali izgovore, da kako je to postavljeno, to ne bi smelo biti tako, to bi moglo biti tako in halo, celi naredili vik in krik zagnali, da kako to ni fair, da to niso prav naredili, da to vse ovira, kar je tu in zaradi tega se je kava polila, najljubša kava, ki je zelo draga in je zelo pomembna, da jo oseba spije. Saj veste, vse te stvari in res mislim, kaj se lahko malo umiriš, zadihaj in pač pobriši in greš dalje v življenje, saj se ti ni vse polilo. Res taka ena osnovna zadeva, ampak taki ljudje bi znali iz takih stvari narediti res celega slona. In vam res vzbudili neko neprijetno počutje. Ker ko ti poslušaš tole pritoževanje, ti tudi dojadi in ti več preprosto na neki točki ni in si misliš, dobro, gledaj, jamraj, se bom pa umaknil. Ker ne moreš pač res proti tem 5 tipom ljudi zelo težko zmagaš. Saj ne da bi hotel, ampak včasih imaš nek svoj prav, neko svoje stališče in pa nekatere ljudi, ki so ti bolj blizu po mišljenju in karakterju in te osebe pa ti bodo ravno pametovale oziroma ti odsvetovale družine s temi osebami. Recimo, to so take osnovne stvari, s katerimi ste se pa verjetno tudi že vi vsi srečali skozi leta. Torej, kot sem že v štartu videa rekel, je mogoče čas, da v tem času karantene
Razmislite, ali imate mogoče take osebe v življenju in ali vam res toliko pomenijo, da bi jih ohranili bliže sebi, ali je mogoče čas, da pač odložite to odvečno prtljago in zaživite bolj polno in pa srečno življenje. In pa prav je tako, da smo ljudje različni, imamo različna mišljenja, karakterje, tako je svet bolj barvit in zanimiv. Ne moramo biti vsi isti, ker pol bi bilo tako bolj črno-belo oziroma sivo. Hvala, da ste si ogledali moj video. Če vam je bil tale video všeč, mu lahko daste tudi thumbs up in pa se naročite na moj kanal za še več vsebine. Lahko pa me seveda sledite tudi na Instagramu pod Gregor V. Lepo se imejte, pazite nase pa nasvidenje do naslednjič.